Ja, pa zakon ne bo mogel rešiti vseh problemov. Zlasti ne bo mogel rešiti problemov tam, ker pač sodnik poleg prava, kot bi rekel Boštjan M. Župančič, nima zdrave kmečke pameti. Ja, svet nisem rekel, da jo vi nimate, ne se sekirati. Govorimo o sodnikih, ne? Se, vi ste zdaj poslanka, niste zdaj, pa bote šele sodnica nazaj. Ne? Zakaj gre? Gre preprosto za to, ne? Kot je rekel Boštjan M. Župančič, že v primeru Vaskrsič, da mora sodnik poleg tega, da zna brati zakon in da ve, kaj tam piše, mora imeti zdravo kmečko pamet. Ne?